Na ustanovnem zboru 21. junija 2012 so podizvajalci ustanovili interesno združenje podizvajalcev pri GZS. Do ustanovitve je prišlo na pobudo inicijativne skupine iz vrst podizvajalcev članov Gospodarske zbornice Slovenije. Za predsednika združenja so izvolili Janeza Ajleca iz podjetja AJM DOO. Interesno združenje želi postati lobistično, informacijsko, izobraževalno in poslovno podporno središče za podizvajalce, dobavitelje in kooperante s ciljem zagotovitve njihovega enakopravnega položaja do izvajalcev in naročnikov, še posebej na področju javnega naročanja. Interesno združenje podizvajalcev bo odprto za člane Gospodarske zbornice Slovenije z njenih različnih panožnih združenj in območnih zbornic. Odkot pravzaprav pobuda za interesno združenje podizvajalcev pri GZS? Ja, mislim, da ni težko uganiti, zakaj ta pobuda, ne? Ker če se nekaj ne zgodi, če se ne organiziramo, pa še enkrat probamo predlagati oblasti vse naše predloge za preživetje tega našega sektorja podizvajalcev, ne? Potem se lahko zgodi, da nas ne bo več in niti noben ne bo mogel dati kakšne pobude razen kakšnih tujcev. Ne. Smatramo pa, da je res zadnji čas, da država prisluhne našim problemom in ne samo problemom, našim predlogom, kako te probleme reševati. In to interesno združenje namenjeno je predvsem temu, da damo konkretne predloge z obrazložitvijo, kaj pričakujemo in kaj to pomeni za nas in za državo. Mislim, da ni učinek samo v tem, da mi preživimo, ampak da tudi so velike koristi tudi za državo. Interesno združenje, mi se bomo pač, smo se zdaj konsolidirali, ne, ustanovili, dani so bili predlogi, mi bomo te predloge še razčistili in dobesedno pripravili za vlado, kjer bomo predočili. Jaz mislim, da bodo nam prisluhnili, in da bo iz tega neki sadovi. Jaz mislim, da se vseeno v eni takšni državici, ko smo mi, ki imamo priden narod, pridne rokodelce, ljudi, ki so strokovno visoko usposobljeni, da pa padamo na nekih plačilnem sistemu, ki sploh ni normalen, ker kaj ti, dajmo samo normalni pretok zadev. Kaj so bili vaši konkretni predlogi, recimo lahko kakšnega predstavite? No, glejte, da bi se prvo uvedlo v Sloveniji takozvane projektna financiranja. Naprimer, jaz lahko to povem na mojem primeru in 100% funkcionira. Mi, ko smo z temi firmami zgubili toliko denarja, sta bile dve gradbene firme, sem jaz takoj reagiral in sem kupil gradbeno zemljo z gradbenim dovoljenjem, veljavnim gradbenim dovoljenjem. In sem razmišljal, saj bodo tam ta dva gradbinca to zgradila in s tem bom jaz z delom, bo tam dejansko poplačala. Jaz bi jima pomagal. Ne? In zdaj seveda prišli so prej stečaji, zdaj smo ostali na četrtini gradnje, ampak jaz sem spet zelo hitro reagiral, ustanovil sem takoj svojo gradbeno enoto in končujemo danes te objekte. Dobili smo banko, kjer nam je dala kredit 4 milijone za dokončanje in moram reči, da je nadzor plačevanja podizvajalce, ki jih imamo tudi mi danes, je od banke. In tu ni dobenega problema. Ve se točno, koliko je projekt vreden, koliko je za projekt denarja in vsi bodo dobili denar. Omenili ste tudi možnost, da ne bi zgradbe dobile uporabnega dovoljenja, dokler niso poplačani podizvajalci. To je pa druga točka. In to je najbolj praktična točka. Kajti, potem se bo tudi investitor zanimal, kaj se pa dogaja z njegovo gradnjo. Ob koncu ste podizvajalce pozvali k slogi? Ja, veste kaj, ker tu od prejšnjih praks vidim, da naprimer, če bi bili složni, bi laže bilo. Naprimer, mi smo videli točno, ko so te firme že šle v stečaj, eni so se pogovarjali sa strani, drugi bi ne, tretji bi bili za stečaj. Ne, če bi mi bili takrat takoj složni,
in takoj šla firma stečaj, še je mogoče imela kaj iz te zapuščinske mase in bi še tudi mi kaj dobili, ne?